Pozdravljeni. Kaj vam je pri vaših sodelavcih bolj pomembno, če bi vas na primer postavil pred izbiro? Učinkovitost ali zaupanje? Jasno je, da najbrž nihče od nas ne bi želel delati z nekom, ki ni neučinkovit in mu ne moremo zaupati. Prav tako ni treba ugibati, da bi vsi radi imeli v ekipi ljudi, ki so vrhunski strokovnjaki na svojem področju in so vredni našega zaupanja. Ampak niso vsi taki in včasih je treba merila prilagoditi omejenemu izboru. Izkušnje kažejo, da so za organizacijo najbolj škodljivi ljudje, ki so sicer vrhunski strokovnjaki svojega področja, a niso vredni toliko zaupanja, da bi ostali sodelavci radi delali z njimi. Zato preudarni vodje v svoje ekipe zbirajo ljudi, ki so vredni zaupanja, so pripravljeni sodelovati in se prilagajati spremembam, čeprav mogoče niso najboljši performerji. Zavedajo pa se, da ekipa lažje doseže cilj, kakor pa posameznik. Taki ljudje so predani drug drugemu in skupnim ciljem. Imajo dobre odnose, ki jih gradi redna in dobronamerna komunikacija. Če želite take odnose zgraditi tudi v vaši ekipi, vas vabim na trening komunikacijskih veščin, katerega posledice so boljši rezultati in prijetna klima v ekipi. Jaz sem Tomaž Ovsenik, sem trener komunikacijskih veščin v ekipi Transformacija, kjer že 15 let podpiramo slovenska podjetja na poti k njihovi večji učinkovitosti. Pridružite se jim tudi vi. Se vidimo!